Ob tem avtomobilu ne morem mimo ene hecne izjave. Stara koka, dobra supa. Avtomobil, ki je med nami že kar 12 let, se dejansko še vedno prodaja, le da je bil tehnološko precej osvežen, nekaj pa je bilo sprememb tudi pri sami obliki. Drugačne so luči in maska, ki spominjajo na novejši 207, prav tako je korenito spremenjena notranjost. Pri nas je na voljo samo z 1,4-litrskim bencinskim motorjem s 55 kW. Uvoznik pa ga prodaja, ker je bil zelo uspešen v Franciji in ker z njim zapolnil vrzel v spodnjem segmentu. Ker je lahek, je dovolj poskočen za vsak dan, menjalnik lepše teče kot nekoč in pozna se, da so materiali ceneni, kar pa sploh ne moti. Za slabih 9000 evrov namreč ne pričakujete veliko. Vseeno pa dobite čelni zračni benzini in klimatsko napravo. Porabil je med 7 in 8 litrov bencina, 206 pa bo tako eden od najdlje prodajenih modelov v sodobni zgodovini avtomobilizma.